Ja, letos res te stotinke, tisočinke niso na moji strani. Res sem si želela te medalje danes, ampak na koncu se ni šlo. Zadnjih 10 metrov sem zgubila ravnotežje, tako da tam sem se skoraj zvrnila in mislim, da je tam bila tista točka, kjer sem danes zapravila to medaljo. Štartala sem dobro, samo potem ne vem, kaj se je zgodilo tam na tisti točki, ko sem čisto zgubila ravnotežje in sem skoraj padla v vodo. Ja, videla sem Mađarka, da je pred mano, vse ostalo nisem videla, ker ona je bila edina tle zraven, ampak sem si rekla, če je ona nekje blizu, mogoče bo dovolj, ampak na koncu ni bilo. Res je, ampak tisto je še zelo daleč, tako da je treba še kar nekaj trenirati do tam in ja, zaenkrat prvo razmišljam o dopustu in potem, ko se odpočijem, bom se začela pripravljati za tisto tekmo. Jaz se sploh ne obremenjujem s tem, kdo je tam zraven mene. Jaz vem, da sem dobro trenirala, da sem dobro pripravljena kljub svoji starosti. In če ne bi tega čutila, verjetno se ne bi niti postavila tam na štart. Res je, da so ene, bi lahko bile tudi moje hčirke. Ampak ja, zaenkrat sem še konkurenčna njim, tako da mislim, da so one tiste, ki se morajo mene bati, ne pa obratno. Ja, sigurno so izkušnje, dober trening, v vseh teh letih nisem imela nobene poškodbe, tako da mislim, da delamo dobro in da je to tisti ključ do uspeha, da delamo tudi na preventivi dosti in da je pač tista osnovna pripravljenost zmeraj na zelo visokem nivoju.